Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnja pravljica je posvečena deklici Steli, ki ob večerih zelo rada prisluhne pravljičnemu svetu. Najlepša hvala. In ker Stela naravnost obožuje balet in vse, kar diši po plesu, je pred nami čudovita zgodba o gosenici Tiji, ki je imela velike sanje. Namreč želela je postati baletna plesalka. A žal so mnogi dvomili vanjo, da ni dovolj vitka in da nima kril. A srce, ki sanja in verjame vase, zna biti močnejše od vseh dvomov. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za Stelo, nastali izpod peresa slovenske pisateljice Mojceje Podgoršek z naslovom O gosenici, ki je želela postati plesalka. Nekega dne je gosenica Tija skozi priprta vrata baletne hiše zaslišala prelepo melodijo. Ko je pokukala v notranjost, je zagledala čudovite metuljčice, ki so v ritmu godal poplesavale na odru. Joj, kako so lepe, je vzkliknila. S svilenimi krili, odetimi v čudovite pisane barve, ustvarjajo pravi baletni kalejdoskop, je pomislila. Še sama je začela poplesovati in ne da bi vedela kdaj, priplesala prav do odra. Ojoj, so bile zaprepadene metuljčice, ko so jo zagledale. Kdo pa si ti? Tija, je ponosno rekla gosenica Tija in narahlo upognila svoje ne preveč vitko telo. Godala so v pogledu nanjo osuplo utihnila. Kaj pa delaš tukaj? Jo je vprašala Violina. Rada bi postala baletna plesalka. Ampak ti vendar ne moreš postati baletna plesalka, je rekla Violina. Metuljčica z roza krili pa je dodala. Kaj ne vidiš, da za to potrebuješ krila, ki te dvignejo s tal? Je zavzdihnila gosenica Tija. Torej se vam ne morem pridružiti. Seveda ne, so v zboru odgovorile metuljčice, godala pa so v znak odobravanja glasno zagodla. Gosenica Tija se je s sklonjeno glavo odpravila proti izhodu. Ko bi le imela krila, je žalostno pomislila. Vsa potrta in s pogledom uprtim v tla se je odpravila proti domu. Na poti je morala tudi mimo Murnove krojaške delavnice. Za hip je pokukala v izložbo in naenkrat jo je prešinila čudovita ideja. Hitro je vstopila. Želim, da mi se šiješ krila iz čisto prave svile, je rekla Murnu. Kaj pa boš z njimi? Se je začudil Murn. Gosenice vendar nimate kril. Baletna plesalka bom postala, je bila trdno prepričana gosenica Tija. Murn je samo skomignil z rameni, kajti na balet se res ni spoznal. Potem je gosenico Tijo premeril po dolgem in počez. Natanko čez 14 dni lahko prideš ponje, je nazadnje rekel. Čez 14 dni, je bila razočarana gosenica Tija. Jih ne bi mogel sešiti prej? Nikakor, je bil užaljen Murn. Najprej moram pri sviloprejkah naročiti svilo,
potem pa izdelati krila, ki ti bodo dobro služila. Takšno delo je natančno in zamudno. Že prav, se je hitro strinjala gosenica Tija. Muran pa je dodal: vedi, da so svilena krila zelo dragocena. Zato jih bom prisiljen prodati, če na dan, ko bodo narejena, ne prideš ponje. Seveda bom prišla, mu je obljubila gosenica Tija, ki se je morala sprijazniti, da bo morala na krila še malo počakati. Potem je odšla domov in vsak dan na koledarju označila, koliko dni je še preostalo do trenutka, ko bo dobila krila. Samo še 5 dni, se je razveselila. A že naslednjega dne se je počutila slabo. Tako zelo, da je komaj še prečrtala nov dan na koledarju. Še 4 dnevi, je zavzdihnila. Toda prav kmalu je obležala. Mrazilo jo je in pokriti se je morala z debelo odejo. Njeno gibčno telo je postajalo vse bolj negibno. In ko jo je do kril ločil le še en samcati dan, se niti premakniti ni mogla več. Tiho je objokavala svojo nesrečno usodo. Kajti vedela je, da naslednjega dne ne bo mogla po krila, ki jih je naročila pri Murnu. In tako se je zgodilo. Muran je krila prodal, gosenici Tiji pa so v žalosti minevali dolgi dnevi in še daljše noči. Vse dokler je nekega jutra z nje zdrsnila debela in težka odeja. Zdaj se je spet lahko premikala in bila je lahka kot pero in kar naenkrat se je dvignila s tal. Letim, prav zares letim, je presrečna vzkliknila. Poletela je visoko v zrak in potem še višje, pa skozi okno in navzdol po ulici. Kako lepa metuljčica, so sklikali vsi, ki so jo videli. In že so jo krila ponesla v baletno hišo. Godala so ob pogledu na njeno lepoto zaprepadeno utihnila. In metuljčice so prenehale poplesavati, da bi jo lahko občudovale. Kako si lepa, so ji govorile. Bi hotela zaplesati z nami? In gosenica Tija, ki ni vedela, da bo postala prelepa metuljčica, se jim je pridružila na odru. Ob čudovitih zvokih godal je odplesala svoj prvi baletni ples. In potem še enega in še enega. In plesala je in plesala in preplesala vse svoje življenje. Kako čudovita in nežna zgodba. Gosenica Tija nas je spomnila, da se sanje ne uresničijo čez noč. Rastejo počasi, prepredene s trudom, potrpežljivostjo in pogumom. Draga Stela, naj te ta pravljica opomni, da lahko s srčnostjo in vztrajnostjo dosežeš vse, o čemer sanjaš. Morda danes še plešeš v domišljiji, jutri pa že na pravem odru. Mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni slovenski pravljici za grajenje pozitivne samopodobe z naslovom Medvedek Mavri in gosenica. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pravličen pozdravček Steli in pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravličnega sveta v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau! Bravo! Samo vztrajati je bilo potrebno, ne?